Eden od projektov Olimpijskega komiteja Slovenije je tudi vprašanje vloge žensk v športu. Saj je glede na opravljene raziskave jasno, da smo ženske v športu resnično slabo zastopane. Od tega, da je žensk v športu zastopan na vodstvenih položajih v Sloveniji le 4%, napram gospodarstvu, kjer jih je že 14, ne, v politiki je tudi v parlamentu, mislim, da je že ena tretjinska večina, do tega, da večina žensk, ki dela v športu, je prostovoljk, se pravi, zelo malo jih je plačanih oziroma, da imajo redne službe, ne, za polni delovni čas. Na vodstvenih položajih, sploh na teh odločevalskih, kjer se finančne zadeve urejajo, jih skoraj da ni. Od 75 zvez jih je, rečemo teh, ki so olimpijski športi, jih je le 4 predsednice. In če nas ni na lokalnem nivoju, potem je težko izbrati tudi recimo na ravni olimpijskega komiteja ali pa na ministrstva itd. Do tega, da zelo malo se vključuje bivših vrhunskih športnic v zveze, ker rečejo nam, da smo ne samozavestne, da se premalo prijavljamo na take vodstvene položaje. Ampak jaz mislim, da glede na to, da je zelo velik odstotek izobraženih punc, deklic in kasneje študentk pa mladih žensk, da ni več to. Jaz mislim, da je bolj klientelizem še dosti prisoten v športu in te zadeve. No. Pod okriljem Olimpijskega komiteja Slovenije so zato vzpostavili Komisijo za šport in ženske. Komisija za ženski šport pri OKS-u je pravzaprav združenje čistih prostovoljk, ki pravzaprav hočemo z nekimi akcijami nastaviti ogledala in pokazati, kje pravzaprav smo, ko gre za ženske in vodstvene položaje v športu. Z današnjo okroglo mizo smo mi pravzaprav začeli akcije in pravzaprav s takim pogovorom in zgodbami pritiskali, da se pravzaprav naredijo neke spremembe. Naša želja seveda tudi skozi delo te komisije je, da jih povabimo, da se udeležijo, da so aktivne, da prevzamejo tudi odgovorna mesta, ker smo prepričani, da bi to prineslo neko dodano vrednost tudi k razvoju športa v Sloveniji. Okrogle mize so tudi prostor, kjer so vsi udeleženci povabljeni k sodelovanju, tako z osebnimi izkušnjami, kot tudi s predlogi. Pa naj bodo to funkcionarji, vrhunski športniki ali trenerji, ženske in moški seveda. Nikoli nisem videla, da je to težava, da imaš družino in da zato, ker sem pač ženska in otroci, da ne moreš biti uspešen v svoji karieri in nikoli se nisem obremenjevala s tem, da ne morem. Zmer sem pač verjela to, da lahko in da je to en način življenja. Športniki so športniki. Je pa res, da je mogoče v ženskem športu ali pa pri športnicah potrebno mogoče malo več psihologije ali pa mogoče na drugačen način pristopiti k reševanju, ne bom rekla težav, ampak individualnih zadev. Mogoče so fantje nekako bolj usmerjeni v neki cilj. Dekleta pa to potrebujejo, da jih spodbudiš in to je mogoče tista razlika med moškimi in ženskami, govorim pri mlajših starostnih kategorijah. Danes smo slišali, šport je še vedno trnava moških, ampak potem, ko vidiš določene zgodbe, ne, pa vidiš, da ne potrebuješ dovolj, le malce senzibilizirati, malce odpreti in zadeve stečajo in jaz mislim, da bo tudi v športu kmalo tako kot v gospodarstvu, kjer so pravzaprav dokazali, da če moški prepuščajo zraven ženske, da so pravzaprav ženskami in s to žensko energijo zraven ob sebi mnogo uspešnejši kot sicer, če delujejo samo po moškem principu.